Sledeča oddaja je bila posneta s pomočjo prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer. Danes vas hočem spodbuditi, naj vas ne bo strah. Mogoče čutite strah, vendar vas ni treba biti strah. Velika razlika je v čutenju strahu ali da vas je dejansko strah. Vi lahko stopite naprej, ko se vam kolena tresejo, imate suha usta, vam srce razbija, ali lahko stopite naprej in rečete, Bog je z mano, on me ne bo nikoli zapustil ali pozabil in jaz bom storila vse, kar lahko, ne bom se bala. Kaj mi more storiti človek? Danes vas želim podučiti, da se soočite s strahom in najdete svobodo. Neverjetno je, kaj vse ukrade strah ljudem in kako prinaša muko v njihova življenja. Mislim, da je strah najmočnejši duh, ki ga uporabi Satan, da ne bi napredovali. Ne morem vam podati takšnega sporočila, da ne bi več nikoli občutili strahu. Vendar vas lahko naučim, kako se soočiti s strahom in ne dopustiti, da vas nadzoruje. Če se z njim soočite, vas hudič ne bo tako zelo skušal z njim. Vera je edina stvar, ki premaga strah. Če verujemo, prejemamo od Boga. Če nas je strah, prejemamo od sovražnika. Svoboda od strahu preprosto pomeni, da ne dopustimo strahu, da nas nadzoruje. Mogoče bomo čutili fizične ali čustvene simptome strahu, vendar pa lahko zavrnemo pokoravanje strahovanju. Naučimo se ubogati Boga in verjamemo, da je On z nami ves čas. Ko nas je strah, se ga še bolj oklenemo. Pogum pomeni, da vztrajamo v napredku, pa četudi nas je strah. Naučimo se, kako to zmoremo, ko nas je strah. Veliko razodetje in razumevanje mi je Bog dal že pred več kot 20 leti. Mislila sem, da ko čutim strah, sem zato strahopetna. Prizadevala sem si, da ne bi občutila strahu. Nato sem se naučila, da se bo strah sam predstavil. To je edini način, da nas Satan odvrne od napredovanja. Mi včasih ne moremo niti živeti brez občutkov strahu. Bolj, ko živimo v strahu, bolj nas nadzoruje. Nekateri izmed vas se v svojem življenju ubadate s strahom, ki hromi. Nenavadnim in redkim strahovi. Mogoče vas je strah, da bi celo komu to povedali. In vas je sram. Seznam strahov, s katerimi se ljudje spopadajo, je zelo, zelo dolg. Še posebej, če ga začnete analizirati. Bolj, ko se soočite s strahom, bolj delate, kar hočete, kar je potrebno storiti in kar bi morali storiti. Hočem, da mi verjamete, da strahu ne morete odgnati samo z molitvijo. Verjemite mi, da se morate z njim soočiti. Naučiti se morate, da se ne bojite strahu. Strah. Strah imenujemo lažen prikaz resničnosti. Navede nas na misel, da se bo nekaj zgodilo, kar se ne bi nikoli zgodilo. Verjamem, da vas je strah stvari v življenju, vendar večino stvari, ki se jih bojimo, se nikoli ne zgodijo. In tudi, če se zgodijo, je strah, ki mu dopustimo, da nas muči veliko težje kot pa sama stvar. Hočem vas spodbuditi, da se izogibljate groze, ker je zelo blizu strahu. Vodi nas naravnost proti strahu. Mi pa tako pogosto uporabljamo, groza me je stopiti v trgovino, kar groza me je voziti v gneči. Mnogi izmed vas bi celo mislili, groza me je voziti domov po končanem predavanju. Vi celo načrtujete, da vam hudič ukrade veselje, ki ste ga tukaj dobili, ker ste v svoji glavi že načrtovali, da vas bo groza voziti nazaj domov v gneči. Bog vas ni pripeljal sem, da bi vas bilo groza iti nazaj domov. On vas je pripeljal sem zato, da vas opremi na pot domov z drugačno držo, kot ste prišli sem. On vas hoče poslati domov pogumne, polne vere in da vas ni groza stvari, preden ste prišli sem. Danes vas hočem podučiti o 7 različnih načinih strahu.
Malo več časa si bom vzela za nekatere kot za druge. Nekatere boste s lakoto prepoznali in druge boste osvežili. Nekateri izmed njih pa bodo za vas nekaj posebnega. Stvari, ki vam jih hočem povedati, so strah pred nadlogo, nesrečo in stisko. Jaz vam hočem povedati, da se teh stvari ni treba bati, ker vam lahko zagotovim, da jih boste imeli. Moja prijateljica, ki je bila že čez 30 let in je prvič zanosila, ter jo je bilo zelo strah, mi je nekoč rekla, tako me je strah, da me bo bolelo. Zelo strah me je te bolečine. In rekla sem ji, ta problem lahko rešim. A res? Rekla sem ji, ni treba biti strah, res te bo bolelo. Milijone žensk je že šlo skozi to in so še vedno žive. Ni nas potrebno biti strah nečesa, kar se bo zagotovo zgodilo. Kajti, če nas je strah, bo samo poslabšalo bolečino. Vi sami veste to. Tudi če imate bolečino v svojem telesu, kakor je mene bolel hrbet pred približno letom in pol, in je moj zdravnik rekel, da je precej slabo. Tedaj sem začenjala uporabljati sedež in od tedaj ga še vedno uporabljam. In všeč mi je. Ugotovila sem, da sem dovolj stara, da lahko počnem, kar hočem in se včasih tudi usedem. To je to. Ko ste starejši, ste tudi bolj pogumni, a veste to? Na nikogar ne poskušate narediti vtisa. Veste, postali ste dovolj svobodni, da ste to, kar ste in delate, kar si želite. On mi je pa rekel, nikar si ne prizadevaj, da bi se preveč obremenjevala, bila preveč pazljiva. Bolj, ko gledaš na to, če te boli vrat, torej bolj, ko nas je strah, da nas bo zabolelo v vratu, bolj bomo k temu nagnjeni. To se dogaja na vsakem področju našega življenja. Kaj vam povedo, preden rodite? Umirite se, dihajte, dihajte, umirite se. Tako tudi jaz hočem uporabiti ista načela in jih deliti z vami. Ves čas, če se česa bojite, bo strah napravil še slabše. Če veste, da morate iti preko tega, potem je popolnoma nekoristno, da se bojite. Kar morate izreči je, Bog mi bo dal milost, ko bo prišel čas. S Kristusom lahko storim vse, kar je potrebno, on mi daje moč. Življenje ni lahko. Mi vsi vemo to. Vendar nas je Bog opremil z nadnaravno močjo Svetega Duha, da lahko opravimo težke stvari z nasmehom na ustih in z veseljem v srcu. Za težka dejanja smo posvečeni po Svetem Duhu. Amen. A ste me slišali? Za težka dejanja smo posvečeni po Svetem Duhu. Ni potrebno, da je vse lahkotno. Mi nismo mevže. Napolnjeni smo Svetim Duhom. Mi smo bojevniki. V našem življenju deluje Božja moč, da nas usposobi za velika dejanja. To jutro je David govoril o naši državi, o njeni zgodovini. Uporabil je primer, da če natančno prebereš zgodovinsko knjigo, ki opiše vse stvari, ki jih je storil Bog, potem je kar nadnaravna stvar, ko bereš stvari, ki jih je Bog napravil v prvih dneh naše dežele Amerike. Kajti ljudje so bili odvisni od Božje besede. Osnova za naše zakone je bila Božja beseda. Tako je rekel, če vzameš Boga iz zgodovine, kar se danes pogosto dogaja z večinskim delom sveta in zgodovinskih knjig. Ne omenja več Boga, pa naj bodo knjige za šolo ali za knjigarno. Vse, kar vsebuje, je naravno. Vse je naravno. Dobro, brez Boga smo samo naravni. Ne moremo storiti več kot kdorkoli drug. Vendar mi imamo nadnaravno. Mi skušamo nadnaravno, zato lahko živimo nadnaravno življenje z Bogom in opravljamo nadnaravne stvari. Hočem vas opogumiti, da vas ni treba biti strah. Lahko čutite strah, vendar ni treba, da ste strahopetni. Velika razlika je, da čutimo strah ali pa da nas je strah. Vi lahko hodite s tresočimi koleni, suhimi usti, razbijajočim srcem in lahko izrečete, Bog je z mano, on me ne bo nikoli zapustil ali pozabil, vse bom storil, kar je potrebno storiti, ne bom se bal. Kaj mi more storiti človek? Ali ste v življenju pripravljeni na to? Hvala vam. Ni se vam treba bati težav.
Ni se vam treba bati težav, kajti te bodo prišle. Rekli boste, to ni zelo spodbudno. Res je. Ne bom vam pomagala tako, da vam lažem. Zame bi bilo neumno, če bi tukaj stala in vam pravila, da če prakticirate vero, lahko držite hudiča proč od sebe in vam ne bo povzročil nobenih težav, to je bedasto. Mislim, da se ljudje umaknejo zaradi takšnega poučevanja. Oni imajo odrešenje. Dobro veste, Jezus bo uredil vse v mojem življenju. On to lahko stori, lahko pa porabi veliko več časa, kot bi si vi sami želeli. On nas želi naučiti, kako skupaj z njim opraviti težke naloge, ne da bi se jih izogibali in da bi bili srečni. Markov evangelij 4:35. Jezus je bil skupaj s svojimi učenci v čolnu in je rekel, pojdimo na drugo stran. Ko je Jezus rekel, da bi šli na drugo stran jezera, vam lahko zagotovim, da je bil zagotovljen pristanek na drugi strani. To je čisto preprosto. Vendar pa si oglejmo naslednjo stvar, ki se je pri tem zgodila. Ko je odslovil množico, so ga vzeli v čoln, kakor je bil. Tudi drugi čolni so bili z njim. Nastal je velik vihar in valovi so pljuskali v čoln, tako da je čoln že zalivalo. On pa je bil na krmi in je spal. Jezus je rekel, da bi šli na drugo stran in naslednje dejstvo je bila nevihta. Vendar pa je on bil v čolnu in spal. Spal je. Ali se kdaj počutite, kot da Jezus spi v vašem življenju? Zbudili so ga in rekli, učitelj, ali ti ni mar, da se utapljamo? Vstal je, zapretil vetru in rekel morju, utihni, molči. Veter se je polegal in nastala je velika tišina. Veter se je polegal in nastala je velika tišina. Iz tega besedila želim izluščiti bistvo. Jezus ne bi mogel ukazati morju, naj miruje, če bi se prej jezil. Vi ne morete posredovati miru, če nimate miru. Če so vznemirljive okoliščine okrog nas, mi mnogokrat dopustimo, da na nas vplivajo in napravijo nas še bolj vznemirjene in težke razmere. Pravzaprav pomešamo in povečamo svoje probleme s tem in jih napravimo slabše. Če pa ostanete v miru, hudič ne ve, kaj naj bi vam storil. Popolnoma ga boste znervirali. Ko vam zmeče v obraz vse in to počne izvrstno. Vi pa ostanete v miru, hodite v ljubezni in še naprej hvalite Boga. Govorim vam, kako se duhovno bojevati na lahek način in se kljub temu veseliti življenja. 40. vrstica pravi, njim pa je rekel, kaj ste strahopetni, kako da še nimate vere, kako da nimate zaupanja. Nekateri prevodi poudarjajo ograjo zaradi strahu. Zagotoviti si moramo, da med viharjem ostanemo mirni, da smo v viharju enako razpoloženi, kot kadar ga ni. Kajti to pomeni, da smo več kot zmagovalci. Trdno verjamem, da to pomeni pridobiti si zmago, še preden se spopadete s težavo. Zato, če slišite o naravi problema, še ni potrebno biti popolnoma razočaran zaradi tega. Samo recite, dobro, vem, da bom zmagal, verjetno bom mogel skozi vse to, vendar bo Bog z mano. Ni mi všeč in nisem na tem navdušen, vendar pa to lahko storim. Lahko storim vse, kar moram storiti. Ne bom dopustil, da mi odzame veselje, ne bom dovolil, da mi odzame mir, ne bom dopustil, da mi pokvari dan. Storil bom vse, kar je potrebno in to v Jezusovem imenu. Amen. Veste, tudi meni se dogajajo podobne stvari kot vam. Imam odgovornost, da skrbim za svojo mamo in za ovdovelo teto, ki ni imela otrok. Mama je stara 87 in moja teta 84. Obe sta v domu za onemogle. Moja mama je pred kratkim šla iz doma v bolniško oskrbo, ker se je poslabšalo zdravje. Nato so odpeljali v bolnišnico, ker je nagajalo srce. Tako so jo že drugikrat uspavali, ji zaustavili srce in ga ponovno zagnali. Moja hčerka mi je pri tem veliko pomagala, pa čeprav ima 6 otrok. Če imaš 6 otrok, potem veš, da si zelo zaposlen.
Ker pa jaz veliko potujem in sem tudi zelo zaposlena, nisem tega mogla opraviti brez njih. Tudi pri njih so bili zelo zaposleni, hodili okrog doktorjev in veliko tega in onega, komaj so mamo pripeljali v zdravstveno nego, že so sporočili, da jo bodo morali peljati v bolnišnico, nisem bila doma, v domačem mestu, tako je nekdo drug moral poskrbeti za to namesto mene. Klicala sem svojo hčerko in rekla, da sovražim takšne klice. Vendar da sem dobila klice iz doma za ostarele, da morajo odpeljati babico v bolnišnico, ima neke težave in hčerka mi je rekla, ok, jaz bom poskrbela za to. Odgovorila sem, da se zaradi tega ne počutim dobro. Rekla je, veš kaj mama, v redu je, to je del življenja. In tako sem bila ponosna na njo. Mislila sem, ljubi Bog, ko bi jaz ravnala tako v njenih letih. Vesela sem, da si je pridobila boljšo vzgojo, kot sem jo imela jaz. Tudi pred kratkim sva govorila in je rekla, storiti moraš. Nobenega pomena ni, da si razočaran nad stvarmi, ki jih tako ali tako moraš storiti. Veste kaj, upam, da si boste to danes zapomnili. Nobenega smisla ni, da si razočaran nad stvarmi, ki jih tako ali tako moraš storiti, ker tega ne boš spremenil. Samo da se boš bolj bedno počutil in nima smisla. Imam majhno frazo, ki bi vam jo rada vtisnila v srce in sem jo napisala na vse svoje zapiske. Sooči se, ne boj se. Sooči se, ne boj se. 1. Korinčanem. Odprla so se mi namreč velika in pomembna vrata in veliko je nasprotnikov. S priložnostmi pridobiš tudi nasprotnike. Pravim, da nova stopnja vedno pomeni novega hudiča. Vi lahko molite za napredovanje na delovnem mestu in postanete delovodja ali delodajalec, ampak potem je samo več ljudi, ki vas ne marajo. Ne poskušam biti negativna, mislim, da je to resnica. Vi si mogoče mislite, da vas vsakdo ljubi, vendar ni tako. Zato, ker vi delate, še ne pomeni, da dela vsakdo. Več ljudi, ko jih učim, več stvari moram pripraviti. V svojem življenju se morate osredotočiti na pozitivne in dobre stvari. Nikar ne dopustite vsem tistim, ki nimajo nič drugega za delati, kakor da se pritožujejo nad vsem, kar jim pade na pamet, da bi vas zbegali. Drugače boste izgubili svoj fokus in ne boste mogli storiti tega, kar bi morali storiti. Boga morate poznati, vedeti morate, kdo ste v Kristusu. Zavedati se morate, da vas On ljubi, zavedati se morate, da ima načrt za vaše odrešenje. Še preden ste v težavi, Bog že pozna rešitev. Mislim, On je že načrtoval odrešenje za vas. Naučiti se moramo samo izreči Božjo besedo. Nisem mi treba bojevati v tem boju, to ni moj boj, to pripada Bogu. Ostal bom v miru, veselju in če mi reče nekaj storiti, bom to storil. Stopil bom v njegovo prebivališče in počakal nanj, da položi sovražnike pred svoje noge. Želim, da danes napravite odločitev, pa če tudi imate samo en dan življenja na zemlji, se ga boste veselili. Ne dopustite, da vas hudič muči s strahom. Drugič. Strah, da ne bomo dobili tega, kar hočemo. Povem vam, ko začnete govoriti ljudem, da ne bodo, morali bi videti, kako gleda množica. Če začnem govoriti, kaj če bi prosili Boga, da bi napravil nekaj za vas in ni to, kar hočete storiti. Kaj če ne dobite? Nikoli ne bo nihče ploskal. Nobenega ni, ki bi ploskal. Takšno sporočilo ni najbolj prikopno. Vendar resnica je, da vsak izmed vas ne bo dobil tega, kar hoče. Nekateri molite slabo, nekateri molite z napačnim motivom, nekateri prosite za stvari, ki bi bile za vas uničujoče in se tega ne zavedate. Vsak izmed vas ne bo dobil vsega, kar hoče. Če zares ljubite Boga in ga ljubite, ste lahko srečni. Mislim, da več stvari hočemo, bolj nas to otesnjuje. Ob tem ne moremo dobiti nobenega namiga. Kaj pa, če se ne bom nikoli poročila? No, se pač ne boste poročili. Potem je tudi druga plat zgodbe. Veste, ni potrebno, da vprašate vsakega za dovoljenje, kar bi radi storili. Veste, jaz uživam, da sem poročena, ne omaležujem poročenosti, vendar samo pravim, da ste lahko prav tako srečni. Vendar
Kaj pa če to, kaj pa če ono, ne mislim, da lahko to prenesem in je preveč zame, tega ne morem, niti dneva več ne zdržim. Nadnaravno. Dajte no. Dodajte nad v svoje življenje in verjamete, da lahko storite vse, kar je potrebno. Ni potrebno, da bi bili poročeni, zato da bi bili srečni. Ni vam potrebno imeti otrok, da bi bili srečni. Ni potrebno, da bi napredovali na delu, da bi bili srečni. Ni vam potrebno, da bi bili šef, zato da ste srečni. Sreča živi v vas samih. Dajte no, rekla sem, da sreča živi v vas. Strah me je, da ne bom dobil tega, kar hočem. Veste, če lahko molite, kar je Jezus molil. Gospod, če moreš odstraniti ta kelih od mene, vendar naj se ne zgodi moja, ampak tvoja volja. Drugače vas bo v življenju vedno strah, da ne boste dobili tega, kar hočete. Dejstvo je, da molimo preveč za to, kar hočemo. Mislim, da bi morali bolj moliti: Bog, hočem to, kar ti hočeš. Hočem to, kar hočeš ti, Gospod. Veselil se bom v tebi in ti mi podari pravo hotenje mojega srca. Zaupam ti, da mi boš dal pravo hotenje. Ko vidim nekaj jasno v Božji besedi, lahko to z vso drznostjo sledim in molim za to. Če pa ni tako jasno, potem prosim Boga, da za to prosi. To je nekaj, kar hočem, vendar če ni prav, potem ne zvalite tega name, kajti že sem imela nekaj stvari v svojem življenju, ki niso bile prave. Verjemite mi, da jih vi nočete. Dajte no. Koliko izmed vas se peha za nečim in to tudi deluje v meso, ter v bistvu dobi nekaj, kar ni ravno prav za vas. No to pa vam je bilo zelo žal. Zares žal. Bog vam bo podaril, kar je za vas prav in na pravi način. Mi moramo zaupati, da se ne bomo ustrašili svoje poti. Ni potrebno, da nas je strah. Ni potrebno, da je vedno vse po vaše. Ni potrebno, da vas je strah. S tem se lahko soočite. Ne boste dobili, kar hočete. Vsakdo, ki je tukaj prisoten, ne bo dobil vsega, kar hoče. Vidite? Sem rekla, da ne bo nihče ploskal. Celo posvarila sem vas o tem, pa niste ploskali. Vsi skupaj in malo bledo gledate. Zares? A nismo malo smešni? Tako smešni smo. To meso, to moram imeti, moram imeti. Moram imeti. Bog nam vedno ne da tistega, kar hočemo, vedno pa nam da to, kar bo delovalo za naše dobro. Ker se stvari ne zdijo prave, še ne pomeni, da na koncu ne bo delovalo za dobro. Mislim, da smo odvisni od tega, da bi si izborili svojo pot. Preživela sem leta in nisem bila srečna, če ni bilo po mojem. Če je bilo kaj po mojem, je bilo zame kot droga. Če ni bilo po mojem, sem se takoj smilila sama sebi. Dajte no, takoj sem se smilila. A veste, o čem govorim? Če nisem mogla vsakega nadzorovati in kontrolirati, se mi je zdelo kot... Tako utrujena sem postala od vsega tega. To imenujem jojo kristjane. Okoliščine so me popolnoma določale. Okoliščine so me popolnoma nadzorovale. Če sem dobila to, kar sem hotela, sem bila vesela. In če nisem dobila tega, sem bila žalostna. Od vsega tega sem bila že utrujena. Če se dovolj utrudite od tega, lahko to spremenite v svojem življenju. In rečete, tako ne bom več živel. Boga bom postavil na prvo mesto za nadzornika, njemu bolj zaupam kot sebi. Moje pota niso vaša pota, moje misli niso vaše misli. Dopusti, da je Bog zares Bog vašega življenja. Sami sebi povzročimo takšno bedo, ki je ne uspemo niti opisati. Če pa si bomo bolj prizadevali za to, kar Bog hoče in ne, kar mi želimo, potem se bo v nas povečal mir in veselje. Naj vam še enkrat povem, da vas ni treba biti strah, da ne bo po vašem. Naučite se, da se veselite realnosti, ker vedno ne bo po vaše. Zdaj ste me razumeli. Sedaj želim reči nekaj za gledalce po televiziji.
Tudi vi ne boste prejeli vedno tega, kar želite. Tako da si ne boste mislili, da govorim samo ljudem tukaj v dvorani in sem na vas pozabila. Nehajte si prizadevati, da bi vam Bog dal to, kar vi hočete, in se naučite izrekati to, kar je Jezus izrekel. Oče, ne moja, ampak tvoja volja naj se zgodi. Amen. Tretjič. Strah pred nepopolnostjo. To lahko hitro premagate, ker tega vas ni treba biti strah. Niste popolni. Nikoli ne bomo popolni, dokler bomo na tej zemlji v teh mesenih telesih. Popolni ljudje ne obstajajo. Niti popolna cerkev, niti popolna služba, ni popolne osebe, s katero bi se poročil, ni popolnih otrok. Popolnost se bo vrnila, vendar še ni tukaj. In tako ste lahko kar zadovoljni, da ste nepopolni. Ko darujem misionarski skupini Joyce Meyer, čutim, da sem blagoslov za druge, ker ko ti daruješ njim, se oni razdajo za druge. Nekdo mora plačati, da se oddaje posname in predvajajo, da se lahko natisnejo knjige, ki jih beremo in se toliko iz njih naučimo. Če ti daruješ njim, v resnici daruješ vsem, mnogim ljudem po vsem svetu. Biti partner misionarske skupine Joyce Meyer je zame priložnost povrniti za dobroto. Ti si tu. Predvajana oddaja je bila plačana s strani prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer.